V prebranih celicah beremo knjige, ki nosijo znak za kakovost Zlata hruška. Danes z Arjo bereva roman Vesolje me slišiš. Spremljali bomo 11-letnega Aleksa, ki je glede na svoje talente, interese in življenjske razmere precej neobičajen otrok. Zanima ta ga znanost in astronomija, njegov veliki vzornik pa je znanstvenik dr. Carl Sagan. Knjiga Vesolje me slišiš je zelo zanimiva, ker napisana je, kot da Aleks govori po zvočnih posnetkih, ki bi jih kasneje rad poslal v vesolje, da jih slišijo tudi nezemljani. Sprejeto. Zarja, pripravi se na polet v vesolje. Si se tudi ti nalezla optimizma našega glavnega lika Aleksa, oziroma kako bi opisala ta njegov pogled na svet? Ja, optimizem Aleksa je zelo nalezljiv, ker tudi vsaki slabi stvari poskuša najdeti nekaj dobrega. Pa si se od njega tudi česa naučila? Veliko o vesolju, pa o prijateljstvu. Ja, tudi jaz mislim, da je v resnici ta knjiga zelo človeška. Vsebuje pa veliko znanstvenih izrazov, ki so spretno vpleteni v napeto zgodbo, ki jo je napisal Jack Chang, v slovenščino pa jo je prevedla Ana Ugrinović. Imaš morda kakšno vprašanje za njo? Ja, živjo, Ana. Za prevod te knjige si morala preučiti celo astronomsko znanost. Kaj vse mora preučiti prevajalec? Res, za to knjigo sem morala že na prvi strani dopolniti svoje znanje o Carlu Saganu, znamenitem raziskovalcu vesolja, ki je vzornik našega Aleksa, ki ne le da svojemu psičku ime po Carlu Saganu, ampak se tudi oblači kot on, se pravi, da sem morala vedeti, kakšne pulje, kakšne suknjiče je nosil. Raziskati sem morala vse o zlati plošči, ki jo je človeštvo že pred desetletji poslalo v vesolje, da bi nekako nezemeljska bitja nekoč lahko dobila prve informacije o naši civilizaciji. Na njej so na primer tudi pozdravi v 55 jezikih. Preučila pa sem tudi raketno modelarstvo in izvedela, da zares obstaja tekmovanje v izstreljevanju jajc. Najlepša hvala, Ana. Kaj misliš, komu bi to knjigo priporočila v branje? Vsem, ki ima radi astronomijo in radi bere o dogodivščinah in prijateljstvu. Slišali ste jo, hitro v knjižnice. Vprašanje je naslednje. Vesolje me slišiš je dogodivščina o prijateljstvu. Zarjo sva se strinjala, da je knjiga zelo človeška. Zakaj? A. Znanstveni izrazi so spretno umeščeni in lahko razumljivi. B. Z glavnim junakom se zlahka poistovetimo. C. Knjiga je napisana v obliki zvočnih posnetkov. Ali D. Prevajalka je dobro raziskala področja zgodbe. Kaj pravite? Še nekaj sekund je do konca. Osnovna šola Janka Modra pravi, da so znanstveni izrazi spretno umeščeni in lahko razumljivi, osnovna šola Franceta Bevka pa, da se z glavnim junakom zlahka poistovetimo. Zarja se je od glavnega junaka Aleksa naučila veliko o vesolju in prijateljstvu, zato je pravilen odgovor B. 10 točk za ekipo iz osnovne šole Franceta Bevka, saj ste na to vprašanje stavili svojega Brihtolina. Čestitke, odločitev se je izkazala za dobro.